V Krki so s podelitvijo 46 Krkinih nagrad srednješolskim raziskovalcem znova spodbudili zavezanost mladih k učenju in raziskovanju. 2577 posameznikom, ki so doslej prejeli Krkine nagrade, se je letos pridružilo 23 srednješolcev z 12 deli. 50 dijakin in dijakov iz 11 slovenskih gimnazij in srednjih strokovnih šol je ob pomoči mentorjev in somentorjev na razpis prijavilo 28 raziskovalnih nalog. V tem času pa so naredile zelo velik napredek. Posebej v zadnjih 4-5 letih opažamo, da se zahtevnost, pa tudi število prijav povečali. Ob tem pa opažamo tudi zelo zanimiv trend, da so se odprla vrata inštitutov in fakultet, nekaterih tudi za te vedoželjne mlade raziskovalce, še preden pridejo tja kot študentje, kar nas posebej navdušuje. Letos so dijaki prijavili največ raziskovalnih del doslej. Letos je še posebej izrazito se pokazal res zelo visoka kakovost, tako v idejni zasnovi, eksperimentalni izvedbi in tudi ne nazadnje to, kar smo ravno kar videli, suvereni nastopi, to je res zelo vse pohvale mladim dijakom in njihovim mentorjem. Da bi k raziskovalnemu delu še naprej spodbujali tudi tiste, ki letos niso prejeli Krkine nagrade, so 27 srednješolcem podelili še Krkina priznanja za 16 raziskovalnih nalog. Pri ocenjevanju nalog je ključno, kako globoko in natančno predelajo strokovno literaturo za področje naloge in po drugi strani ta eksperimentalni del, kako dobro je načrtovan, eksperimentalno izveden in kako so sposobni eksperimentalne rezultate potem mladi komentirati. Projekt Prvi te vrste v slovenskem prostoru v novomeškem farmacevtu izvajajo že 46 let. Zavedajo se namreč, da je spodbujanje mladih k raziskovalnemu delu pomembno že v srednješolskem obdobju, ko se odločajo za poklicno pot. Dijaki gotovo pridobijo zgoden stik z znanstveno-raziskovalnim prostorom, z zakonitostmi raziskovalnega dela, z napori, ki jih morajo vložiti v načrtovanje in kasneje izvedbo. Dobijo izkušnjo, kako pomembna je vztrajnost, saj v raziskavah in razvoju nikoli ne gre vse po načrtih, dobijo tudi občutek za timsko delo in ne nazadnje, da se mora raziskava končati z nekim rezultatom. Mladi vsako leto obravnavajo teme z različnih področij in pri svojem delu upoštevajo multidisciplinarno naravnanost, ki je v farmacevtski industriji odločilna za uspešno razvojno raziskovalno delo. Določene teme, ki so bližje eksperimentalnim možnostim srednje šol, so seveda od neka stalnica, pojavljajo se pa vedno nove tehnologije, nove teme z področja biotehnologije, letos tudi nanotehnologije. Ena od nagrajenih nalog je plod raziskovanja Uroša Prešerna, Tristana Kovačiča in Domna Kulovca z novomeške gimnazije. Letos smo poskušali narediti tarčni sistem, dejansko, kako bi zdravila raka, nek nov način, kjer bi dosegla, da bi bila zdravilna učinkovina samo v rakastih tkivih, s čimer bi zmanjšali številne stranske učinke, ki jih kemoterapija povzroča. Mi smo to pravili na inštitutu Jožef Štefan in smo s tem spoznali že različne metode in tehnike tega eksperimentalnega dela, ki so zelo pomembne potem pri nadaljem študiju, predvsem v seveda dodiplomskem, potem podiplomskem. Smo že v bistvu skočili en korak naprej, smo se navarili že na določene stvari, kako se operira s temi tehnikami, kako se piše raziskovalne naloge, tako da to zelo velik pomen za našo prihodnost. Domen k temu dodaja, da je bistvo njihovega uspeha v skupinskem duhu. Pa ne le med nami tremi, pa temveč tudi podpora gimnazije Novo mesto, naše mentorice Branke Klemenčič, potem pa seveda inštituta Jožef Štefan, oddelka za biokemijo. Res, da smo veliko naredili sami, ampak vendar brez njih nam ne bi uspelo. Za množičnost in kakovost prijavljenih nalog so v veliki meri zaslužni mentori in starši, ki mladim pomagajo prepoznati vrednost raziskovalnega dela. Mentori so ponosni na uspehe svojih dijakov, saj so ti delno tudi njihovi, pravi Branka Klemenčič.
V tem smislu, kar smo ves čas jih spodbujali, tudi takrat, ko bi mogoče izgubili voljo ali pa bi mogoče že zaključili s svojim delom, pa je res izredno pomembna podpora mentorja, da jih spodbudi, če kakšen eksperiment ne teče tako, kot so si zamislili, da vidijo, da znanost ni črno-bela, ampak da je še kaj vmes, kar je treba razložiti. Mladi tako dokazujejo, da lahko z dobro zamislijo, jasnim ciljem, timskim delom in raziskovalnim navdušenjem dosežejo odlične rezultate. Novomeško gimnazijo denimo so zastopale kar 4 ekipe. Prva stvar je seveda ta, da šola podpira vse dijake, ki želijo delati in razvijati svoje interese. Drug pogoj je pa seveda, da imaš navdušene profesorje, ki to navdušenje za predmet, torej v tem konkretnem primeru za kemijo, delijo potem naprej na dijake in jih navdušujejo, tako da v letošnjem letu, torej za naslednje leto, imamo 10 ekip, ki bi bile pripravljene oziroma so zainteresirane za izdelavo oziroma pripravo raziskovalne naloge. Med šolami, na katerih se dijaki zavedajo pomena raziskovalnega dela, je tudi gimnazija Vič iz Ljubljane. Mislim, zagnanost je bolj, ni to, da bi bila cela šola naravoslovno usmerjena, ampak veliko ljudi je, ki hoče nekaj dosežti in pač si najdemo mentorje na šoli, ki nam to nudijo in pač gre. Mene zanima kemija, kolegico pa zanima medicina, tako da sem zbrala nekaj z področja, ki zanima oba, se pravi iz biokemije. In na to so v bistvu dobila kontakt mentorjev in so nam ponudili priložnost in sva jo seveda takoj vzela. Raziskovala sva tvorjenje nano mreže, ki se tvori iz polipeptidov oziroma proteinov. Celoten proces je trajal približno 2 leti, se pravi prvo sva začela z matematičnim načrtovanjem mreže, na to sva poiskala ustrezne polipeptide za takšno mrežo, na to pa še izvedla poskus v laboratoriju. In ravno to, da vse naloge poleg teoretičnega pregleda vključujejo tudi eksperimentalno delo dijakov v laboratorijih, je zanje neprecenljiva izkušnja. Moje mišljenje je gotovo, da so se v izvedbo in načrtovanje teh nalog vključali izkušeni raziskovalci. Naloge zelo pogosto ne potekajo samo več v srednješolskem okolju, ampak na inštitutih v podpori teh raziskovalcev za teh inštitutov. Nekdanja Krkina nagrajenka glede sodelovanja na Krkinih nagradah poudarja, da dijaki nadgradijo vse svoje teoretično znanje in res takšno izkušnjo raziskovalno, povežejo življenjem, vse tisto, kar so se naučili, dobi nek smisel. Vizija Krkinih nagrad je spodbujanje mladostne zagnanosti in stremljenje k odličnosti v raziskovalnem delu, s čimer tlakujejo pot novim spoznanjem, ki bodo prispevala k novim izdelkom prihajajočih generacij. Kar se tiče, bomo rekli, kvantitete, si vse, kar želimo, še več. Ne? Po drugi strani imamo določena področja v Sloveniji, s katerih še nismo dobili nalog, torej srednje šole iz določenih regij še niso. Ne? Torej želimo si še iz teh področij, ker mislimo, da so sposobni mladi ljudje tudi tam. V novomeškem farmacevtu bodo sicer 14. oktobra podelili še Krkine nagrade za dodiplomska in podiplomska raziskovalna dela.